Torej, ravno kar smo izvedeli, kdo je letos naj raziskovalec po mnenju gospodarstva. Če mogoče na začetku poveste, kakšen je pomen te prireditve za samo univerzo in v bistvu, kako bi ocenili letošnjega naj raziskovalca? Prireditev ima dvojni pomen. Po eni strani pokaže, da tudi na univerzi raziskovalci imajo posluh za delo za gospodarstvom, po drugi strani pa tudi predvsem mlajše raziskovalce animira, da imajo posluh za probleme, ki se kažejo v industriji. Letošnje leto, kot smo slišali, je nagrado dobil redni profesor dr. Matjaž Jurič, je mlad redni profesor, najmlajši na univerzi v Mariboru. Sam sem še posebej zadovoljen, zato ker je praktično nekako plod mojega dela. Ne nazadnje sem ga pripeljal do diplome, po diplomi do doktorata, pa pripričan sem tudi, da sem ga tudi vse skozi usmerjal tudi pri nadaljem raziskovalnem delu. No, sedaj pa je tako zrela osebnost in že on se je novo seme, se pravi, da že tudi on usmerja že mlajšo generacijo. Izbor na raziskovalce po mnenju gospodarstvenikov je nekako edinstven, mogoče celo v svetovnem merilu, ker že v evropskem merilu se porajajo določene univerze, ki želijo ta model posnemati. Namreč nihče, raziskovalci na univerzi, kot tudi vsi zaposleni, nimajo vpliva na sam izbor. Vpliv na izbor, kdo bo naj raziskovalec po mnenju gospodarstva, imajo samo raziskovalci, samo podjetja, s katerimi pač oni sodelujejo. Mi enkrat letno pozovemo vsa podjetja, s katerimi univerza sodeluje, da nominirajo naj raziskovalca in potem podjetja podelijo raziskovalcu nagrado, število točk od 1 do 10. In vendar posebnost je v tem, da morajo za to nagrado donirati tudi sredstva, ki jih potem prejme zmagovalec. Ni nujno, da jih prejme tisti raziskovalec, za katerega določeno podjetje poda oceno. Iskrene čestitke najprej o prejetju naziva na raziskovalec po mnenju gospodarstva. Zanima me, kakšni so bili občutki, ko ste izvedeli za to nagrado, ste morda to pričakovali? Te nagrade sem seveda zelo vesel, ker smo v preteklih letih sodelavci mojega laboratorija intenzivno sodelovali z gospodarstvom in prenašali rezultate raziskovalnih dosežkov tudi v prakso. Nagrade, odkrito povedano, nisem pričakoval. Prejšnje 3 tedne sem preživel tudi v tujini na enem projektu in tako sem bil tega danes dejansko še bolj vesel. Torej, strokovno se ukvarjam predvsem s področjem informatike, integracije informacijskih sistemov, kjer delujemo na področju storitveno orientirane arhitekture in računalništva v oblaku. Obe te tehnologije sta zelo pomembni za izboljšanje poslovnih informacijskih sistemov, torej same podpore poslovanju podjetij in s temi podjetji, ki so dejansko glasovala, smo tako ali drugače pomagali pri nadaljem razvoju poslovnega informacijskega sistema. Te zadeve sicer niso vidne končnim uporabnikom, so pa pomembne za samo delovanje podjetja in za zaposlene, ki te informacijske sisteme uporabljajo. Je pa seveda ta nagrada priznanje ne samo meni, ampak mislim, da tudi vsem mojim sodelavcem v laboratoriju. Naš laboratorij je namreč eden manjših na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Kljub vsemu pa mislim, da se ukvarjamo z zelo zanimivimi področji in verjamem, da se nam bo v prihodnosti pridružilo še kar nekaj študentov in ostalih zainteresiranih.